Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 40. epizodo podcasta Goreči grm. V njej je moj gost Simon Purgar, mož, oče treh otrok, sicer pa učitelj zgodovine, geografije in drugih predmetov na osnovni šoli v Polhovem Gradcu. Simon je med kolegi učitelji in med učenci postal znan, ko je v času pandemije koronavirusa snemal in na YouTubeu objavljal kratke videe z področja zgodovine in geografije. Najprej so bili videi zaprti, ko je videl, da jih njegovi učenci zelo radi gledajo, pa jih je odprl tudi za splošno javnost. Tako danes upravlja s kanalom, katerega namen je zgodovino in deloma tudi geografijo razložiti na kratek in enostaven način. Verjetno je bil tudi to eden od razlogov, da je bil Simon v marcu leta 2022 med 5 nominiranci za nagrado Global Teacher Prize. Nikakor pa to ni bil edini razlog. Izstopa namreč tudi po svoji želji imeti osebni stik z vsakim učencem, tako je na primer med lockdownom kar prekolesaril do vsakega izmed njih. Zanimiva pa je bila seveda tudi njegova pot do učiteljskega poklica, ki nikakor ni bila ravna. Ko je že skoraj diplomiral iz geografije in zgodovine, je šel najprej delat v Bruselj, temu pa je sledilo še 6 let bogoslovja, šele na to pa se je vrnil k svoji prvotni ideji o svojem poklicu. Vesel pa sem, da s Simonom sodelujeva tudi izven tega podcasta. In sicer pokukajte na razgledan.si, poševnica trak in videli boste kako. Se vidimo na mailu matej@socialna-akademija.si ali v Facebook skupini Goreči grm. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Simon, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, Matej. V 40. jubilejni epizodi, 40 let puščave, 40 epizod. A si ti že našel svojo obljubljeno deželo? Ja, jaz mislim, da je moja obljubljena dežela, ker dežela, v kateri sem se rodil. ti si to zelo geografsko, ne moreš iz svoje kože, ne? Ja, ne morem. Jaz sem hotel biti bolj duhoven. Ampak, če greva točno na to, kdo ti si po identiteti, imam jaz zate eno vprašanje, ki me kar matra. Poskusil si biti duhovnik, v bogoslovje si investiral kar 6 let, bil si stažist v Evropskem parlamentu, delal si še mnoge druge stvari, na koncu si izbral učiteljski poklic. Tako, ko razmišljam, meni prav nič manj vreden od ostalih. Ne? Ampak učitelj je res največ, več kot duhovnikov, več kot evropskih politikov. Ne? Ampak si vsem zbral učiteljski poklic. Kaj na tem poklicu ti je tako pomembno, dragoceno, da si ga izbral? Ja, zdi se mi, da je ta poklicanost v meni bila že od majhnega. No? Že kot majhen otrok sem začutil to poklicanost. Potem, kako se je pa to kazal? No, kako se je to kazal? Recimo, da sem učil svoje mlajše brate pa sestre, ne? Da sem se igral v šole, ne? To je bilo meni fajn. Aha. In sem bil pol učitelj, sploh recimo s to najmlajšo, Ano, se spomne, ker sem bil jaz 8. razred, to na 1. razred, to sem mogel še jaz kaj povedati. Ne? In zanimivo je tudi to, no? Da ena prvih mojih besed, ki se jih ne spominjam sicer, ampak mi jih je Nona povedala, je bila, da ko sem bil majhen, ne vem, pa je, da sem imel 2 ali 3 leta, sem rekel, da bom Šeško in da bom čital Nike. To pomeni, da bom profesor in da bom bral knjige. A Šeško je kakšna specifična beseda ali je to... Ne, profesor Šeško, a ne, tako nekako sem jaz takrat to skrajšal, a ne. Si hotel na Šeška tu trok? Ne, mislim, da je bilo tako bolj, da sem že takrat čisto od malega nekako to v sebi čutil, no, kar se mi zdi zelo zanimivo. Ampak v puberteti se človek resetira pa pol na raznih drugih študijih takisto, ne, tako da si pol še kakšne goreče grme potreboval, da si pol postal učitelj, ne. Ja, prav gotovo. Ena od stvari, ko sem ugotovil, da mi je delo z mladimi zelo blizu, je bila, ko sem začel po nekem naključju inštruirati, predvsem matematiko, ker ni moje področje, ampak od matematiko sem odvedno imel rad, tudi v bistvu naravoslovne predmete, ne samo družboslovne, čeprav sem danes bolj družboslovec, in sem je potem kar dolgo časa inštruiral, pravzaprav do vstopa v semenišče.
Ene 8 let je bilo to. Med študijem. Med študijem. Oziroma, že v drugem letniku gimnazije sem pomagal enemu fantu iz osnovne šole, potem se je pa začelo nekako razvijati in sem kar precej dijakom in učencem pomagal že takrat in sem videl, da mi je to zelo blizu, no? Podajanje snovi oziroma nekako iskanje poti, kako nekomu nekaj razložiti. Ne? To je bila tudi ena od stvari, ki me je nekako dvigalo, mi dalo eno potrditev, pa videl sem tudi, da sem načeloma kar uspešen. Ne? In so me uspehi učencev, ki so nekako z mojo pomočjo uspeli prebuditi v sebi neko zanimanje, pa tudi nekaj narediti, so me opogumali. In potem je, če te prav razumem, ta Simon, ki je bil takrat, če se znamo živeti, konc študija geografije in zgodovine, ki je bil tudi uspešen pri poučevanju, očitno imel idejo najbrž, da bo že takrat učitelj geografije, zgodovine in nekaj takega, prav razmišljam. Ja, pravzaprav je bilo tako, da takrat na gimnaziji, hodil sem na škofijsko klasično gimnazijo, kjer sem imel tudi veliko zelo lepih zgledov profesorjev, ki so me nagovarjali. Sem imel že nek odnos dekle, s katero so bila kar nekaj časa potem skupaj in sem, ko sem razmišljal o študiju, tudi o matematiki sem razmišljal, no, če sem čist iskren, pa še čem drugem, ampak nekateri so mi rekli, ne, spomnim se ene profesorce, ki je rekla, joj, pa ne boš v to geografijo, zgodovino, ne, v smislu, ti bi pa lahko je bolj resnega, ne. Ampak jaz sem geografijo in zgodovino tudi vedno čutil zelo blizu, zanimali so me že kot otroka razni zemljevidi, pa odkrivanje novih stvari, pa kakšni stari predmeti in tako naprej. Rad sem gledal dokumentarne oddaje in sem potem, ko sem razmišljal na koncu gimnazije, se odločil kar za pedagoško smer študij geografije in zgodovine. In sem potem nekaj časa razmišljal o tem. Ne? Potem, ja, potem se je pa malo zakompliciralo. No? Ja, fakt si šel očitno dokaj s tipičnim študentskim življenjem skozi, ali kaj, to je bilo v 90-ih? Ne, ja, konc 90-ih, ja. Ne, konc 97-ga sem šel na... To so še časi... papirnatih študentskih, ja, bonov, ja, ja. Indeksov rdečih, indeksov rdečih, tako. Pol te je pa prijelo semenišče oziroma duhovniška pot. Ne? Ja, pravzaprav je bilo tako, ne? Določene stvari, ki jim lahko tudi rečem neki goreči grmi, tudi teh iz duhovnih impulzov je bilo pri meni kar veliko v življenju, no, moram priznati, tako da sem polje duhovnosti pa cerkve vedno zelo blizu čutil. In so prišli neki trenutki, ko sem resno razmislil, a je moj poklic duhovništvo ali pač poročenost oziroma družina. In tako je naneslo, da so se s takratno punco razšla po dolgem času. Jaz sem doživel tudi eno zelo lepo srečanje, tik pred tem v Rimu, svetovni dan mladih s papežem Janezom Pavlom II. Leta 2000. Je bilo kar nepozabno, zelo močno sem doživel, ne da se mi je zdaj Marija prikazala na rekovaju, ampak neko navzočno svetega duha takrat med nami mladimi. No? V prijateljstvu, v odprtosti drug do drugih, tam nas je bilo ogromno, ne? 2 milijona pa pol na konci celega sveta in sem zelo čutil to odprtost. Ne? In potem sem razmišljal, ne, kaj je zdaj moja pot. Takrat sem najprej naredil ene duhovne vaje v tišini, prve v življenju, septembra 2000, ki so bile lepe, ampak ni bilo še čist jasno, kaj točno je in sem se odločil, da zaključim 4. letnik študija na filozofski fakulteti, zgodovina geografija in sem pač eno leto še nekako razmišljal in se odločil potem spomladi, da grem v semenišče. Takrat sem imel še eno tako zanimivo preizkušnjo, ki me tudi nekoliko oblikovala, kar precej. Hernijo disci sem imel na hrbtu in težave povezane s tem, ki so se v bistvu res po božji milosti, to lahko rečem, zelo dobro razpletle. Ker gosto nimajo toliko mladi, ne? Ponovate starejši, ja. Pa tudi ko je pri mene bila potrebna operacija, ki je, hvala Bogu, zelo dobro uspela, tudi enega zelo dobrega nevrokirurga sem dobil, ki me je operiral po nekem... naključeno rekovajo oziroma moži previdnosti, res je bilo zanimiva ta zgodba. Operacija je super uspela, operiran sem bil 29. junija na svetega Petra in Pavla, istočasno, ko je bilo posvečenje mašniško v stolnici ljubljanski, tako da je bilo takrat zame to še tako nekako, aha, dobro. Če si hotel videti klic, si ga videl, ja, ne? Ja, sem ga videl in sem šel zelo z odprtim srcem v semenišče, bil sem vesel, pol je tudi rehabilitacija po operaciji zelo dobro uspela. Danes živim
čisto normalno življenje, kar mi skoraj noben ni napovedal. Ne. Tudi zdravnik mi je operiral, je rekel, rajši ne določenim stvarim, danes pa že 20 let, 21 let je od tega, igram nogomet, košarko in tri pikice. Ne. Tako da sem res zelo hvaležen vsak dan posebej, da je z mano vse v redu. No, potem sem vstopil v semenišče, 2 leti bil v Ljubljani, potem sem dobil pa ponudbo strani tedanjega nadškofa, Rodeta, da bi šel v Rim, v Germanik oziroma študirati na Gregorijano in sem potem nekako po razmisleku to sprejel in sem potem 3 leta teologije naredil v Rimu. Kaj sta ti dal te 2 leti v Ljubljani, pa kaj ta tri leta v Rimu? Veliko, ne? Prijateljstva, nekatera so še danes zelo močna, tako iz ljubljanskih časov, pa potem še posebej iz rimskih. V Rimu smo se tudi zelo povezali, ne vem, s patrom Igorjem Salmičem, ki je minorit, so se takrat nekako zelo povezala, pa so še danes zelo tesno povezana kot prijatelja. Potem dalo mi je veliko glede duhovnosti, a ne pa te duhovne hrane. Jaz sem bil pri jezuitih tudi v Rimu, v Germaniku in ta duhovnost je bila z mano nekje vedno prisotna, ker smo mi živeli v Ljubljani z družino v Dravljah, kjer župnijo oskrbujejo jezuiti in mi je tudi blizu, recimo, ignacijanska duhovnost. Po drugi strani smo bili pa naša družina precej vključeni v Marino delo, ki je pa en tak drug, bolj karizmatični pol, ne, cerkve, tako da sem tudi iz tega stališča kar veliko dobil. In to me je zelo zaznamovalo in čutim to kot eno zelo bogato duhovno dediščino. No. In potem 3 leta Rima? Ja, v Rimu sem se počutil zelo lepo, lahko rečem, da so bila to ena najlepših let mojega življenja, pa ne, da bi mi bilo zdaj kaj hudo ali pa da ne bi bil zdaj zelo izpolnjen kot oče, vsekakor sem zelo vesel, da sem zdaj mož in oče, ampak takrat je bilo tako nekako čutil sem, oziroma bil sem usmerjen v smeri proti duhovništvu, Rim je ponujal veliko, ne, na tem kulturnem, duhovnem področju, študij je bil zanimiv na Gregorijani, bili smo v osrčju dogajanja, ko je papež Janez Pavel II. Umrl, sem bil tam, celo v pogrebnem sprevodu sem bil, ki je šel iz njegove kapele gor v apostolski palači do svetega Petra. Skratka, zanimive in lahko rečem tudi izjemne trenutke sem doživel iz prve roke, ne, oziroma sem jih videl. Čudovita srečanja so bila tudi s papežem Janezom Pavlom, nanj imam tudi sploh zelo lepe spomine. Tako da mi je veliko dalo to obdobje, tudi glede duhovnosti, kot sem rekel, duhovne vaje so bile vsako leto v tišini nekaka. Ne. Si imel občutek, da res rasteš? Ja, da rastem, točno. Ja. Potem pa spet, a ne, potem se je pa spet nekaj zgodilo. Spet je prišla ena taka, en tak šok, no. Ena zaljubljenost močna, v kateri sem začel razmišljati najprej, kaj je zdaj to, potem pa res, kaj je moja poklicanost, ali je res duhovništvo tista pot, ker prej se nisem dosti spraševal, mogoče tudi na nek način, no, ampak ne toliko intenzivno. Ta zaljubljenost je bila pa zelo intenzivna in je trajalo potem nekaj časa, nekaj mesecev, da sem se notranje pomirjal, pa razmišljal, kaj ima s tem Bog meni za sporočiti, oziroma kaj lahko iz tega sploh vidim. Ne? Hvala Bogu, spet sem imel zelo dobre ljudi okoli mene, spremljevalce, ki so me sprejemali, so me puščali svobodnega in so bili ob meni, ne? Tako nekak duhovnega voditelja, pa rektorja semenišča takrat v Germaniku, pa prijatelje okoli sebe. Tako da to predvsem psihično težko obdobje sem nekako prebrodil, tudi na koncu zaključil, to je bilo spomladi leta 2006, zaključil zadnji letnik teologije, šel spet na ene duhovne vaje takrat v Rimu, v tišini, kjer sem tudi zelo močno čutil, mogoče tudi ta goreči grm Božje ljubezni, no, do sebe in se odločil, da nekako še preverim ta klic. Videl sem, da ne bom še kar tako izstopil, ker najprej sem mislil, da bom zaključil pod duhovništvo oziroma bogoslovja in potem sem si vzel še eno leto časa za premislek. Takrat sem pa pristal v zavodu svetega Stanislava, kjer sem bil profesor, pripravnik, pa nadomeščal sem enega profesorja in v študentskem domu sem bil tudi pomočnik ravnatelja. No. Tako da je bilo kar zelo intenzivno pestro leto. A to si bil v bistvu kot, mislim, kot kandidat za duhovništvo? Ja, uradno sem bil še bogoslovec. Sem pa opravljal, kot sem rekel, bolj profesorsko delo. Pa laiške službe. Ja, laiško, ja. Čist laiško.
Je bilo vzdušje zelo lepo, prijetno. Le, tako, v bistvu mi je umilost, da si bilo eno leto tako malo dvoživka na nek način. Ja, ja res je. Ja, se pravim, sem se po eni strani pomirjal, po drugi strani nekako v sebi iskal, ne, kaj je tista moja pot. Zelo lepo mi je bilo biti z mladimi. To je ena stvar, ki me celo življenje spremlja. No. Zelo rad imam mlade in tudi tam je okolje tako, kjer se mi zdi, da sem lahko tudi nekaj dal. In študentom, s katerimi smo nekako živeli tam skupaj, ker sem jaz tudi živel v študentskem domu, pa seveda dijakom, res eno tako lepo obdobje, ampak na koncu tega obdobja sem videl, da moram narediti korak ven, čeprav mi je bilo zelo težko, ne, sprejeto odločitev, ker nekako še nisem bil čist notrne pomirjen, tako da sem potem dejansko uradno nisem bil več bogoslovc, naslednje leto, akademsko recimo, in sem počel različne stvari. Takrat sem naredil licenco za turističnega vodnika, potem sem bil tudi v Bruslju nekaj mesecev asistent pri poslancu, gospodu Peterletu, ki je bil takrat evropski poslanec. Bil sem tudi vmes brezposelen, tako da sem tudi to nekako izkusil in mi je dragoceno. A to je bilo glih tista kriza, ne? Ali še ni bila takrat? Ne še. Lih nekako vmes je bilo. No. V bistvu so upadlo s tem, da nisem bil več kot turistični vodnik nekje zaposlen, pa še nisem dobil nekih možnosti za naprej, tako eno tako krajše vmesno obdobje je bilo. Potem so se pa nekako odprle možnosti, oziroma sem začel bolj dejavno razmišljati o pedagoškem poklicu, ne? Ker seveda možnost je bila, da ostanem v Bruslu, mislim, ne konkretno pri Peterletu, ampak bi se dal po moje kaj dobiti, če bi hotel. Ne? Ampak čeprav mi bila ta izkušnja zelo dragocena, zelo lepa, bolj sem spoznal seveda delovanje Evropske unije in vsega se tudi povezal, zelo lepa prijateljstva so bila tudi tam. Po drugi strani sem pa nekako čutil spet mogoče ta prvinski goreči grm, ne, da me kliče oziroma, da je poučevanje tisto, kar je nekje v meni položeno in sem nekako pristal najprej v tej katoliški osnovni šoli Alojzija Šuštarja, ker sem jaz tudi v letih predtem nekaj malega delal v ekipi, ki je pripravljala to katoliško osnovno šolo in se mi je zdel to zelo lep in velik izziv, tako da sem eno leto potem tam delal. Potem pa... O tem te pozna moja žena, ki te prav lepo pozdravlja. No, hvala. Tam sva bila Simona sodelavca. Ja, zelo lepo je bilo, no? Zelo dragoceno. Je pa tisto leto nekako se upadlo, oziroma preden sem šel v zavod svetega Stanislava, sem pa takrat se nekako res dokončno pred tem šolskim letom pomiril, šel sem spet na ene duhovne vaje v tišino, ki so bile spet zelo močno doživete, tako kot lahko rečem, sem praktično vse do zdaj. Skoraj vse, ne? Ja, doživljal še zdaj v bistvu na tako zadnje čase na dve leti, grem za nekaj dni v tak duhovni odmik, mi zelo zelo paše bom uspe, rekel. Uspe kljub več članski družini. Ja, uspe, ne, z pomočjo žene, ne, pa tasta in tašče, uspem tudi in mi je to zelo dragoceno. No, na tistim, moja žena prav, da je sicer škoda, da me more oddati, ampak da na koncu zmeram več od mene dobi, no, kot evo, če ne bi v to investirala. Evo, to, točno, zelo podobne so besede moje žene, ne, ker ve, da bo nazaj prišel malo bolj pomirjen Simona. Ne. In to je res, po mojem, najbolj investiran čas, no, sem prepričan. No, skratka, na teh duhovnih vajah sem se takrat pomiril, tudi tako nekako notranje in se poslovil od tega, bom rekel, ideje o duhovništvu. Potem je pa zelo zanimivo tudi to, da kmalo po tistem sem pa srečal svojo bodočo ženo, oziroma poznal sem jo nadaleč že odprej, no, ampak takrat so se nekako najni poti. Huda zaljubljenost v resnici ni bila sedanja žena? Ne, tista huda zaljubljenost je bila ena drugo dekle, ki je bilo tudi precej mlajše, prav gotovo je bilo zelo burno tudi zanjo, vse tisto, ne, tudi ena taka, ja, zelo zanimiva zgodba, ampak jaz sem nekako videl, da morda tisto ni prava oseba, a ne? Čeprav je bila zelo fajn vse in sem predvsem v sebi moral ene stvari nekako razčistiti, potem, ko sem pa... Da ni imela vlogo življenjske partnerice, ampak vlogo gorečega grma, ne? Ja, mogoče, ja, točno to, ja, dobro povedano, ja. No, dej povej mi, a si prvič, ko si šel v bogoslovje, ali pa drugič, ko si šel ven, koga razočaril? Ja,
Jaz bi rekel, da sem po moje več ljudi razočaral takrat, ko sem šel ven iz bogoslovja. Prvič sem, pa niti nisem tisto prejšnjo punco razočaral, s katero imava danes, hvala Bogu, tudi v redu, lep odnos. Čeprav je bilo zelo težko, sigurno, ampak hvala Bogu ima zdaj lepo družino. Ampak tudi takrat, ko sem šel v bogoslovje, so že nekaj časa bila narazena, ne, tako da ni, da bi imela neke hude trame v tistem času. Ko sem pa šel iz bogoslovja, pa seveda veliko ljudi, a ne, pričakovalo, to bo pa en fajn duhovnik, a ne. Pa tudi, na nek način sem tudi jaz od sebe to pričakval, a ne. Tako da to je bilo najtežje, a ne, tudi sebi nekako dopustiti. Sebe razočarati. Ja, seveda, a ne, odčarati, a ne. Si to doživljal kot padec takrat, oziroma če ja, za koliko časa, vendarle si investiral 6 let v bogoslovje, ne, in to je kaj, skor desetina življenja, ne, če bo vse prav. Tako je, predvsem se mi zdi je bilo to vprašanje pri meni, ne, kaj Bog želi od mene, ne, kaj Bog želi od mene, kaj je res tisto moje poslanstvo, razpet sem se pa nekako čutil vrsto že itak, leta, ne? Že itak, ne, že itak nekako razpet med dve možnosti, a ne, in mi je bilo tudi zaradi tega na nek način težko, ampak spet, zelo pomembna stvar je, da sem čutil svobodo v tej fazi izbiranja, a ne, in ko sem šel semenišče, lahko rečem, sem se čutil svoboden. Daj povej, kakšen občutek ima ta svoboda? Ta svoboda... V smislu to notranji mir, ali to, da si se zmeram sposoben nasmejati? Lepo si povedal, ne, notranji mir. Prva zadeva je notranji mir, druga, da te nihče ne sili v neki, ali pa da tudi ti misliš, da moraš nekaj narediti, ampak neka svobodna odločitev, ne, ki daje nek notranji mir. In tudi, ko sem šel v semenišče, sem res šel v smislu, zdaj je pač, ne vem, 6 let pred mano in bom videl, ne, a je to, ampak čutim blizu to možnost, a ne, čutim blizu cerkev in gremo v to. Ne. Po drugi strani pa tudi svoboda, ko sem šel ven, je bila pa ta, ne. Mislim, osnova svobode se mi zdi zelo pomembna stvar, ki sem jo dejansko čutil v sebi, je pa Božja ljubezen. A ne? Ko sem čutil, da me Bog brezpogojno ljubi pa sprejema, sem lahko naredil svobodno in veselo in prvi in drugi korak. In mi je bilo lažje in vedel sem, da to ni neka moja kaprica, ampak je bilo plod nekega razločevanja, a ne? Nekega premisleka in potem sprejetja neke možnosti, ki se mi je takrat zdela smiselna. Ne? Kaj mi je fascinantno, ti si bil v centru verskega življenja, svetovnem, ne? In v centru političnega življenja, evropskem. Ne? Kako si bil vedno, rečva temu v narekovajih, parkuritu? Ne? Ja, zdaj pa nisem. Ne? A nisi, ne vem. Glih to, a veš, ker ja. Razočaru. Ne? Ja, duhovnikov je toliko malo. Učitelj je pa toliko velik, a res ne bi mogel, če malo, ne? Pa vse, lej, kje si vse bil, ne? Zdaj si se, navaden učitelj. Ja, ja, ne? Točno to sem jaz mislil, ko sem rekel, a ne? Tisto, kar srcem delaš, a ne, je bistvo, a ne? Če gledamo zdaj neke pozicije, položaje, a ne, potem lahko rečeš, ja, če si samo navaden učitelj na rekovaju, si pa nisi toliko dal od sebe, ali si pa zdaj mogoče manj na lestvici, ampak jaz sploh ne dajemam tega tako. Še enkrat povdarjam, zelo sem hvaležen in to me je zelo obogatilo, da sem bil v Rimu toliko časa, da sem bil tudi v Bruslu, da sem bil še marsikje druge vmes, a ne, po svetu sem tudi malo hodil in spoznaval različne kulture. To me zelo bogati tudi zdaj kot učitelja, ne, in lahko tudi kot učitelj zaradi vseh teh izkušenj veliko dam učencem, ki jih imam pred sabo, ne, in drugim ljudem. In ta medkulturnost se kaže tudi v tem, da je Istrijan dubo korošico za ženo, ne? No, tudi, ja. Moja starša sta iz Istre, oba iz slovenske Istre, tako da jaz rečem, da sem 100% istrijano, ne? Torej 100% Istran, po drugi strani pa... Mojce pa 100%. Ja, 100% Kärnten, ja. Zanimivo, ne, kako se nasprotja privlačijo po eni strani, ampak tukaj so sip sigurno kulturno različna, ne, morda tudi značajsko v določenih stvareh, prav gotovo, ne, jaz sem dosti bolj ekstrovertiran, moja žena je malo bolj introvertirana, ampak po drugi strani imamo pa seveda podobne vrednote, a ne, podoben pogled na svet in se zelo ujameva. No. Oba sta tudi v medijih zdaj na nek način. Ne? No evo, to je pa tudi ena stvar, ja, stvar zadnjega časa, ne, zadnjih mesecev, pa mogoče te korone. A ne.
No, ampak, ko sem rekel navaden učitelj, sem dal zelo v narekovaje, kaj ti, sej noben učitelj ni navaden, ampak pri tebi se mi zdi, da to še posebej izstopa. Tisti je znano o tebi, da si v času pandemije kolesaril, da vsazga od svojih učencev, potem, da imaš ta pristop individualnih govorilnih ur in še kaj bi se našlo. Verjetno je tist tvoj goreči grm ali pa tisto tvoje poslanstvo kot učitelj res, da se vsakmu posebej posvečaš tak, kot je in tem, kot je. No. Ne vem, tako sem doživljal. Je to moja želja, ne, da sem nekako srcem učitelj. Vedno znova potrebujemo tudi učitelji seveda neke impulze, ne, pa spodbude, da kakšno stvar nadgradimo, kakšno stvar drugače naredimo. Z določenimi stvarmi sem začel recimo že pred korono, ne, pred časom te velike epidemije. Kakšno stvar me pa spodbudila tudi ta epidemija. Ne, recimo ti filmčki, ki sem jih začel snemati, so bili odgovor na to, kako se približati učencem nadaljavo in sem potem zelo hitro ugotovil, da je smiselno, da jih na YouTube odprem oziroma da so do stopnju sem, kar se je izkazalo seveda tudi za dobro stvar, ker so zdaj zelo gledani, pa si mnogi učenci to ogledujejo, pa tudi drugi, a ne, slišal sem že kar velik zgodb in tudi doživel že kar nekaj zanimivih stvari takole na cesti ali pa na smučišču ali pa ne vem kje še vse, ki so se mi učenci... Povej kakšno, no, to je no, zmer zanimiv. Ja, evo, recimo, minula zima, ne, smučišče v Črni, pridejo smučari, šesti do osmi razred in sem imel očelado in očala in pride in, a ste vi TikToker, a ste vi un, ki na YouTube ima filmčke, a ne, a lahko en selfie naredimo, a ne. In pol isto na Krvavcu, ki so imele šole, tam je bilo pa kar velik smučarjev in so me res mnogi otroci so me gledali takole, a ne. In pol res pride eni do mene. Tist not sure pogled. Ja, tist, to je pa un, ne, to je pa un, ker jaz sem namreč šel pol tudi malo bolj na te družbene medije, zaradi pojavljanja v YouTube pa tako, pa tudi želel sem nekako malo bliže prijeti otrokom, mladini in seveda so me tudi prek tega spoznala, ne, tako da en učenc iz, mislim, da Dobove, en osmar, je svojega učitelja zgodovine, ki je tudi bil tam, prosil, da je šel do mene, pa je rekel, če se lahko slika z mano, ne, in me tako prisrčno pol objel, ki so se tam slikala, da je bilo men prav tis, joj, tako toplo pri srcu, no. Pa kaj misliš, da doživljajo te mladi? Kot tebe, kot medijsko zvezdo, ali kaj? Ali kaj jim pomagaš v bistvu znati? Ali čem je fora? Ja, mogoče je fora, da pač sem jaz se toliko izpostavil, ne, in so, mnogi so si so pregledala, ne, teh filmčkov kar nekaj, ne, ker ti filmčki imajo dejansko, pač jih je približno, ne vem, okoli 190, ne, in nekateri imajo tudi po 5, 6, 7, 8 tisoč ogledov, a ne, in to pomeni, mnogi učitelji, oziroma nekateri učitelji so jih dali tudi celemu razredu za ogled, tako, to pomeni, da me je videl velik otrok, a ne. In pa še, ko so se učili, to no, sem... Generacija je 20 tisoč, ne, se pravi... Pol generacije bilo hrejto. Ja, veliko, ne, in to sem videl recimo tudi na TikToku zanimivo, ne, ko so mene moji učenci nekako prepričali, narekovajo ali pa mi rekli, pejte na TikTok učitelj, ne, sam ne se ustrašta, ne, pol sem videl, zakaj so mi tako rekli, ne, ker TikTok je zelo tak specifičen medij. Na začetku sem res doživel šok, ampak okej, sem šel čez tisto prvo viro. Zaradi česa? To je pojav drugih ljudi, ali kaj? Prvič zaradi tega, ker sem videl, da so tam filmčki nekateri zelo taki primitivni pa vulgarni, a ne, in da so pol tudi popularni zaradi tega. Druga stvar je bila pa, ker sem objavil najprej sebe, sem ugotovil najprej, da je bilo veliko odzivov, a ne, to pomeni, kar naenkrat so videla. Ha, on, kaj je na YouTube je zdaj na TikToku, to je ta učitelj, ker TikTok je izrazito medij osnovnošolcev, a ne, precej, a ne, sej tudi drugih, ampak veliko osnovnošolcev je na njem in je bilo prav tisto, wow, ne, to je pa ta, in pa je bilo komentarjev in vsega, večinoma so bili komentarji, to je pa ta iz zgodovine, ne, iz teh filmčkov, tis pa men ful pomagu, veliko je bilo tis, hvala, veliko. A na YouTube ne upajo to komentirati? Ne, zaprto je, na YouTube je zaprto, ker dajem vsebino za otroke. In je onemogočenje komentiranje, ne, zaradi tega. Čeprav tudi na YouTube se mi je kdaj kakšen komentar zgodil, če sem pozabil obklukati in sem pol takoj v komentarje pozitivne, ne, ampak pač načeloma jih obkljukam, ne, na TikToku pa lahko komentirajo, pač jaz imam odprto in je bilo teh komentarjev res ogromno, nekateri so bili pa tudi, ne bom ponavljal, ker so bile to take besede, da so mene malo šokirale, ampak pač taka komunikacija imajo, ne, ampak kot sem rekel, sem vzel to kot neko dodatno motivacijo, no. Ja.
Moja zgodba s tvojimi videi bila pa taka, da jaz YouTube-a veliko gledam in se predvsem izobražujem prek YouTube-a. To lahko rečem, da razmerje med izobraževalnimi vsebinami, ki jih tam konzumiram, pa neumnost mi gre kar v prid izobraževalnih vsebin. Hvala Bogu. In mi je pač predlagal tebe. O, to je pa ta burger, ki ga jaz poznam, ne? In pol nisem mogel nekaj gledati. Jaz sem jih pregledal, po mojem, v tistem večeru vsaj 15. Ne? Wow. Pa vsak je dolg, kaj, 5 do 7 minut, recimo. Ja, ne? Je, 3 do 7, ja. In kaj sem opazil? Mene pač kot mladostnika zgodovina ni ama nič zanimalo. Mene je zanimala matematika, računalništvo, to je bilo to, še fizika, pa kemija, ne več, sploh kemija, daleč od tega. Ne? Sem pa zdaj prišel do potrebe poznavanja zgodovine zaradi tega, ker o družbi razmišljam veliko in ker delam tukaj na socialni akademiji in tako naprej. Ne? In je bilo men kot odraslemu to, ne vem, ABC, ki mi ga šolski sistem ni uspel dati na dolgi rok. Ne? In kaj sem cenil? To, da so ti videi kratki in jedrnati in da mi lahko ponudijo odlično izhodišče za nadaljne raziskovanje. Ne? Ja, me zelo veseli, Matej, da je bilo tako. Tudi že od odraslih, kar nekaj odraslih mi je podobno reklo. Recimo en največji kompliment, ki sem ga dobil tudi od enega, ki je že odrasel, pa je moj bivši učenc, je bil ta, ko mi je napisal prek Messengerja, se mi zdi, on je bil takrat 9. razred, ko sem jaz začel v Pohojem gradcu učiti. V šoli se mi ni zdel to zanimivo, nisem kaj dosti razmišljal o tem. Zdaj so mi pa ti filmčki super. A ne? Ja. In to je bilo meni wow, no, to je bil moj cilj na mena. Ne? V bistvu približati zgodovino vsakemu, ne? Še posebej mladim. No, tako da jaz sem potem rekel, tole pa moram zagrabati, ker takrat sem jo portal razgledam.si že v glavi in sem dobil idejo, če bi mi s tabo naredili časovni trak. Tako da zdaj s to epizodo tudi najavljava, ne, slovesno, da ta časovni trak bo na razgledam.si poševnica trak in da si tam lahko ogledate te videe, ne le v YouTube formatu, kjer so pač nametani eden poleg drugega po naključnem vrstnem redu, ampak celo na neki časovni premici, ki pokaže tudi nek tok različnih dogodkov ali pa vsaj kako so dogodki si sledili pred in po drug drugemu. Ne? Mm-hmm. Ja, to se mi zdi zelo koristno, no? In se mi zdi super ideja časovni traka, ne? Ker ta kronologija je vedno pri zgodovini seveda pomembna. Ne? Men se tudi zdi, ja, da recimo ko sem gledal tvoje YouTube, sem dobil veliko informacij. Ampak jaz sem pa mogoče prav tak malo bolj algoritmičen človek, ne? In sem, ne vem, kako ti vidiš kot zgodovinar, a je to tako, sta to dve različni ravni znanja morda celo, ne? Da ena je, da o dogodkih nekaj veš, druga je pa, da jih znaš pol med seboj povezovati, ne? Ja, vsekakor. Cilj, recimo zgodovinarja, seveda je povezati te stvari, ne? In lahko imamo neko vedenje o dogodkih, a ne? Seveda zgodovinar ali pa, ne vem, če hočemo nasplošno razumeti človeško zgodovino, je pa zelo dobro in koristno povezovati stvari, a ne? Sej, kako ti, recimo, če greva zdaj na odrasle, ki jim je tudi razgledan, si namenjen, ne vem, kako ti ocenjuješ splošno znanje zgodovine ali pa obstajajo kakšne raziskave, koliko znamo zgodovine takole odrasli? Ja, jaz bi rekel, ne vem, nisem zdaj seznanjen s temi raziskavami ali pa nisem jih ne vem koliko spremljal, ampak po raznih anketah, intervjujih oziroma določenih stvarih, ki se jih tudi prek medijev ali pa televizije vidi, se mi zdi, da še vseeno premalo oziroma slabo poznamo zgodovino. Ne? Neke stvari so tako bežno v glavi, ampak recimo že osamosvojitev, ne, ki je v naši bližnji preteklosti, a ne, pa še danes ne vemo točen, kaj je to dan državnosti, dan samostojnosti, kaj točne, kdaj je bilo. A ne? Dobar, nam odraslim je vseeno to morda malo lažje, tisti, ki smo takrat živeli, a ne? Otrokem je tukaj velik problem, a ne? Današnji mladini, ker seveda tega niso doživeli, a ne? In jim je to res daljna preteklost. A ne? Ampak tudi nasplošno se mi zdi, zgodovina je lahko hitro en tak zapleten labirint, a ne? In potem si rečeš, uf, se tega je toliko, a ne? To je, ne vem, ali težko razumeti,
ali ne vem, je težko vlagati mogoče tudi čas, da, ki ga nameniš temu, da nekaj spoznaš, si pa nekako poznamo določene zgodbe. Ne? Zato je tudi učenje preko zgodb, a ne, pa tudi branje kakšnih knjig, recimo, o zgodovini zelo koristna stvar. Recimo, kje sem jaz? Ne? Jaz vem, kakšno kapo je imel Napoleon, pa vem, da pol, kaj je bil tam, so bile ilirske province, ne vem pa, kaj je bilo točno prej, pa kaj je bilo pol, ne? Ne znam, a veš, teh stvari in ta časovni trak, jaz upam, da mi bo pomagal, ne? Ker v času, ko tole snemava, še ni vizualno postavljen, ne? Ko bo objavljeno, pa že bo. Prav upam, ne, da mi bo ta časovni trak pomagal tudi povezavo med. Ja, jaz sem prepričan, da bo. Prej le si rekel ravno, da je zgodovina tudi za nekatere bližna, za nekatere daljna. Meni se pa ravno zdi, da je zgodovina zelo povezana tudi s politiko, ne? V smislu, konc konca vse že na krilih osamosvojitve se bijajo določeni politični boji, na partizanih in domobrancih še več teh. In kako ti vidiš, kako je zgodovina ranila Slovenijo in kaj narediti, da bi se te rane malo zmanjšale? Ja, jaz mislim, da je tako, ne, politika se hočeš nočeš napaja iz antagonizmov, a ne, iz nasprotovanja, ne. To, da smo skregani, a ne, ta levi pa ta desni oziroma domobranci in partizani, najbolj da ustreza določenim politikom, a ne, ki z tega kujejo politične točke in razne funkcije in tako naprej. Po drugi strani pa seveda to hromi, a ne, nas kot narod, tudi našo državo, nedvomno. In mislim, da je tudi vprašanje te naše polpretekle zgodovine zelo pomembno družbeno vprašanje, ki ga moramo razčistiti oziroma ugrizniti v to kislo jabolko. Zdaj, kakšni so recepti za to? Jaz bi tako rekel, ne? Najprej se moramo zavedati, da je Mogoče je medklic, ker kognitivno znanje, jaz mislim, da ne zadošča tukaj, ne? Ker šola pač hoče dati kognitivno znanje. Ne? In najbrž je treba še nekaj v prostem času delati. Ali? Zgodovina so seveda dogodki, a ne, določene stvari in pa interpretacija le teh. A ne? In tudi tukaj a ne, imamo lahko določene dogodke, ki jih iz različnih zornih kotov gledamo. A ne? Ampak se mi zdi, da bi se morali pa bi se lahko nekako poenotili okoli nekega minimalnega skupnega imenovalca, in rekli, a ne, dejstva so taka in taka in taka in je treba obsoditi tisto, kar je bilo proti človečnosti, a ne. Kar je zločin, ne glede na to, kdo ga je storil. A ne. Druga stvar, a ne, ki je zelo pomembna, ki nam dela tudi velike težave, je pa ta uživeti se v kožo drugega človeka. A ne. Tudi gledano zdaj zgodovinsko-politično, ne, nekak je treba razumeti, ne, kaj so bili razlogi za to, da si se pridružil partizanski strani, a ne, kako so razmišljali partizani, kaj so počeli, pa seveda, kakšno je bilo ozadje, razumljivo, pa na drugi strani isto, a ne, pri drugi strani. Ne, torej, nekak skušati se vživeti v drugega, tukaj pa pomagajo zelo osebne zgodbe. A ne, ko beremo ali pa poslušamo različna pričevanja, ki so zelo dragocena, pomaga razumeti različne ljudi, ki so doživljali vsak po svoje, ne, to vojno, to napetost, te izgube, ne, človeške, bolečino. Kaj ti recimo v eni taki učni uri, ki govori o partizanih pa domobrancih, narediš, da to poskušaš presešti? Kaj povabiš gosta ali prebereš dve zgodbice, dve mini pričevanji ali kako se ti tega lotaš? Ja, lahko rečem, da je druga svetovna vojna na slovenskem zame vsekakor najtežji izziv, ne, kot zgodovinarja, ravno zaradi tega, ker vem, da je to pereče, a ne. Jaz tako pravim, a ne, da je recimo tudi umetnost tista, ki skuša preseči delitve, a ne. In tudi jaz izbiram tudi take metode, a ne. Najprej seveda kot zgodovinar nekak soočim mnenja oziroma neka dejstva, potem pa spregovorimo, ne vem, po eni strani o Kajuhu, a ne, njegovi poeziji, pa o Balantiču in njegovi poeziji, o različnih pogledih, o različnih zgodbah, dam jim tudi primer kakšnih pričevanj in pa seveda meni je zelo pri srcu knjiga, ki je morda za osnovnošolce še nekoliko težka, čeprav v 9. razredu so že sposobni tudi marsikaj prebrati in to je Jančarjev roman To noč sem jo videl, ne, ki je, mislim, da izjemno delo, ki nekako iz različnih zornih kotov osvetli zgodbo za konce v Hribar, ne, in na en tak neobsojajoč, nemoralističen način prikaže tragedijo Slovencev in druge svetovne vojne. Ma kaj ti je recimo en cilj, da bi en povprečen učenec v 9. razredu dojel? Da je vojna vedno huda reč,
da se je v vojni zelo težko odločati, to poudarjam, da so se ljudje odločali veliko krat zelo na hitro in spontano, nekateri so imeli morda možnost izbrati neko opcijo, za katero so fajn premisleni. Nekateri, mnogi pa tudi ne, je prišla vojska in si moral iti, a so bili to partizani, a so bili to italijanska, nemška vojska ali kdo drug. Potem seveda so tudi zaradi različnih okoliščin zamenjali, vojske, so bili partizani, potem so videli, kaj se tam dogajalo, pa so šli k domobrancem. Skratka, zelo različne so te zgodbe, in se mi zdi zelo pomembno, da otroci vejo, da je bila to stvar, ki je bila zelo zapletena, da ni tukaj neke črno-bele slike čista, ampak da so različne nijanse, da v določenih stvarih, kot sem rekel, lahko imamo nek skupni imenovalec, kaj je tisto, kar se je zgodilo in kaj je tisto, kar ni prav. Dejansko se je pa vsak človek skušal odločiti tako, da bi sebi koristil oziroma da bi nekako preživel, pa naredil nekaj dobrega. Največkrat je bilo to res v povezavi z golim preživetjem. In včasih je imel možnost se sploh odločiti ali pa nekako zelo zavestno izbrati določeno stran ali pa narediti neko stvar, velikrat pa tudi ne. Da so nekako razumevajoči s tistimi, ki so doživeli te grozote. Na nek način ponižnost pred vsemi temi dogodki. Ja, točno. Pa predvsem tudi ne obsojata, čeprav nas hiter zagrapa, da bi obsodali ali ene ali druge zaradi tega, zaradi drugega, ampak nekako skušati razumeti, zakaj so se tako odločili, kaj je bilo v ozadju. Je pa ena stvar, ki mi je pri tebi zanimiva. Večina učiteljev je digitalni svet dojelo kot zatočišče za čas pandemije in ko se bomo vrnili nazaj, bomo ta digitalni svet pozabili. Tep je pa ta pandemija COVID-a spremenila učenje za skos, če prav razumem. Sej zdaj z manjšo intenzivnostjo ustvarjaš video vsebine, ampak jih pa še vedno. Ja, vsekakor. Vsebine želim izkoristiti kot neko podporo, zdaj, ker hvala Bogu nismo več nadaljavo, smo v živo, velikrat ponavljam, da je to vsekakor dosti bolj kvaliteten pa privilegiran način sobivanja z učenci, oziroma da se vidimo, da se začutimo, da učitelj lahko odreagira sploh, ker nadaljavo dosti težje, ampak seveda tudi s temi digitalnimi vsebinami si lahko zelo pomagamo. Je pa to seveda en velik izziv, kako na nek način biti prisoten konstantno. Imam še nekaj dolga v narekovaju, oziroma če pogledam zdaj kronološko, imam en del snovi še nepokrite, tako da to imam tudi v izzivu, tega se ne bom sicer še takoj lotil, ker me ena druga stvar prej čaka, ampak imam željo tudi še nekaj dodatnih filmov na to temo narediti, ki mi manjkajo. Predvsem 20. stoletje? Recimo prva svetovna vojna, tiste vsebine, ki so v učnem načrtu takrat, ko smo bili uživo v šoli v bistvu, torej čist na začetku, september, začetek oktobra predvsem, recimo prva svetovna vojna, pa recimo humanizem, renesansa, take stvari. Želim pa obogatiti tudi te vsebine z raznimi obiski določenih stvari, tako da tudi kdaj, ko sem kje prisoten, posnamem kakšen material, pa naredim en tak filmček. Recimo, oziroma nazadnje sem sodeloval z parkom vojaške zgodovine v Pivki, pa sem 3 filmčke posnel, 3. bom ravno kar objavil v povezavi s temo, ki jo imajo tam. Skušam biti. To si zdaj že ta prav vloger, da te neke inštitucije kontaktirajo, da jim delaš promocijo. Ja, v bistvu tudi. Se že to dogaja. Ja? Se že to dogaja. Pa tudi recimo influencer. Ja, na nek način, ja. Pa tudi recimo na kakšne konference, pedagoške me vabijo, kot recimo aktivnega udeleženca, da kaj povem, kot predavatelja. Tako da ja, mi je ta odprti svet medijev prinesel marsikatero priložnost. Kar jaz opažam seveda tudi, ko delam svoje podcaste, zelo težko je včasih ustrajati in imeti nek tempo na dolgi rok. Mnoge podcaste poznam, ki so prišli do 3., 4., 5. epizode, pa pol nehal ali pa vlogeri recimo. Tudi sam sem nekaj časa vloge posnel in sem jih 7 naredil, pa sem pol ugotovil, da je podcast boljši medij zame recimo. Kakšen je bil pri tebi ta prehod med začasnim in trajnim
Itak je zdaj intenzivnost mal padla. Ko sem videl, kakšen učinek imajo ti filmčki, ne, ker ta intenzivnost me je presenetila, ne, jaz nisem mislil, da bo taka gledanost tega, sem videl, da je za nekatere dragoceno, a ne, to, oziroma, da jim je zanimivo, to mi daje motivacijo tudi za naprej, a ne, da sem prisoten, ker te stvari ostanejo, a ne. Lahko si čez 2, 3, ne vem koliko let to ogledaš, a ne, kaj zanimivega izveš, tako da to so kar zelo dragocene in koristne stvari. Koliko je pa priprav v tem bilo, koliko ur si rabil za en 5-minutni video, pa kakšne žrtve v narekovajih je mogla družina za to prenesti? Ja, tisti prvi val koronavirusa, ne, epidemije je bil zelo divji, ker sem se jaz po premisleku prvih dni odločil, da bom šel v ta projekt in sem imel tudi idejo, ki sem jo potem dejansko mesec pa pol, 2 meseca uresničeval, to je, da sem vsak teden za vse ure v bistvu posnel en filmček. Tako da sem imel na teden okoli 13 filmčkov, teh 5-minutnih, ker sem vključil celo razredno uro, za razredno uro sem si pa zadal, da bom naredil en tak bolj zabaven ali pa motivacijski filmček, kratek. Ne? Se to mi je bilo meni tudi v sprostitev pa za heca, ne? Ampak res sem jih delal. Ne? In je bilo zelo naporno, ker sem imel ob sebi ženo, ki je delala nadaljavo seveda. Imel sem ob sebi 3 sinove, en je bil v vrtcu, ki mu je bilo blazno dolg čas, ker je bil doma, prvi teden, 2 je še šlo, pa je bilo pa vedno težje. Pa imel sem 2 osnovnošolca, ki sta tudi rabila moja pomoč, ne, ali pa ženino. Tako da smo mogli biti zelo organizirani pa disciplinirani. Jaz sem za en film, če porabil za 5-minutni, ne, kaj bi rekel, kakšno uro pa pol sigurno, ne? Za kakšnega kakšno minuto manj, za kakšnega pa tudi več, ne? Odvisno, ker je bilo treba seveda si narediti načrt, pripraviti, kje bom snemal, kako bom snemal, potem vse zmontirati, vse v enem od svojih filmčkov, ki je tudi zelo gledan, vse to razložim, ne? Kako snemam to, ampak ta proces je bil kar dolg, ne? Zdaj pa računite, ne? Da je bilo tega kar velika, ne? Ura pa pol, 2 za en filmček, a ne? Glede na to, koliko imajo elementov noter, me celo preseneča, da si bil tako hiter pri tem. Ja, bil sem zelo ekspeditiven, no, res. Sem se pa trudil, a ne, in to je tudi ena taka dodana vrednost, se mi zdi teh filmčkov, da bi bili tudi malo zabavni, a ne, da so kakšne take fore vmes. To je tudi zelo všeč, a ne, učencem, to jih tudi pritegne. Tudi, ko sem z njimi uživo, recimo, zelo radi imajo moji učenci, da grem z njimi na razne ekskurzije ali pa izlete, s kroškom zgodovinskim hodimo že vrsto let na kolesarske izlete, ravno zdaj smo bili na 1. septembra in ponovat grejo tudi taki učenci, ki niso zelo navdušeni nad, bom rekel, zgodovino v razredu. A ne? In to mi je zelo dragoceno, tudi kakšni fantje, ki pa radi se gibajo, kolesarijo, pa kaj zanimivega pol izvemo, ker imamo določen cilj, a ne? Kakšne lokalni mozaičke ali kakšne take stvari si ogledamo. Zelo mi je fajn, če nogomet z njimi igram, ne, ker imam zelo rad šport, ko nadomeščam športno, oziroma šport. A nadomeščaš, kdaj šport? Ja, večkrat. In to pravi moja ravnateljica, da sem takrat zelo vesel in je to res, a ne, ker se preoblečem, a ne, v športno in grem z njimi, recimo, fanti igrati nogomet ali pa s puncami odbojko, recimo. In to so zelo veseli, a ne, fanti uživajo, vedno se veselijo, ko vidijo, da jaz nadomeščam, a boste z nami igral, a ne, boste z nami fuzbol igral. Kakšenkrat pa tudi kakšno ušpičem tudi na teh ekskurzijah in ravno lansko leto, na 2 leti imam ekskurzijo v Rim, to je tudi zdaj že kar nekajkrat, že 5krat smo to uresničili, 4-dnevna ekskurzija v sklopu izbirnega predmeta, versta in etika in je to res eno tako močno doživetje, no, si upam reči, da tudi duhovno. Za otroke, da spoznajo Rim, ki je meni zelo blizu, ne, kot mesto, ne sem krščanski. Najbrž ga zelo s srcem predajaš naprej, ne? Zelo, zelo, ja. Rim je moje mesto, no, bom rekel, tako kot bi, ali pa tako kot Ljubljano razlagam, a ne, zelo rad, mogoče še bolj Rim, a ne. Sem 3 leta vsem tam živel in rano lansko leto sva s Patrom Igorjem, tem mojim prijateljem, eno špičla, on je tudi zelo za hece in sva naredila eno foro, da ko smo prišli k enemu spomeniku, njega niso videla, ne, pa tudi ga prej niso poznali. Tile ste živi v Rimu, ali kaj? Ja, in je on prišel in je rekel, to so se zmenila, ne, po telefonu in je rekel, da je inšpektor za zdravstveno ne vem kaj in je pokazal sicer svojo italijansko osebno, niso oni zdaj čist videli, kaj je točen in je rekel, da rabijo od vsacega potrdilo za COVID-a, ne. Lani je še bilo kar strogo to v Italiji,
In so pa učenci tako, oh, ja, pa da si moramo vsi dati maske. Ne? Pa so gledali tako čuden, se je od zuni ni bilo takrat treba, ne? Maske, ne? Pa so začeli maske gor dajati in tista potrdila vlečne. Skratka, tako malo. So kdaj izvedeli resnico? Ali? Ja, ja, se takoj so izvedeli. Ne? Pol, namreč, potem je pa še rekel tako, čez čas je pa rekel, ko smo vse to delali, pa kazali, pa je pa rekel, no, jaz sem pa slišal, da ste vi tam, iz kje pa ste, a ne? Pa so smo rekli, ne, iz Slovenije, rekel, aha, Bratislava, ne, se je hecel, ne, pa smo rekli, ne, Ljubljana je glavno mesto, pa je pa rekel, aha, ampak jaz sem slišal, da Slovenci pa dobro pojete, ne, a bi kakšno zapel, pa smo pa ena zapel, ne, pa je pa rekel, hvala po slovensko, ne, se zahvalil in pa so gledali tako z odprtimi usti, ne, kdo je ta, pa je pa z nami bil še neki časa, pa se predstavil, skratka, zelo simpatično je bilo to, no. Koliko imaš ti elementov Don Bosca v resnici, ne? Ja, no evo, točno. Ja. Naprimer, ne, heci, ne, take potegavščine navihane, ne, potem to, da si do vsazga prikolesaril, ne, kar je tudi znana zgodba v tepu v tem covidu, ne, tudi to, da v njih te talente odkrivaš ves čas, ne. Želi mi biti blizu, ne, sej Don Bosco mislim, da je imel res veliko srce za mlade, tudi čuti jih je zelo blizu. Ja, tukaj sem jaz zelo, zelo se poistovetim tudi s to salezijansko karizmo, ne. Mm. V bistvu jih kar nekaj imam v sebi, nekako skrite se mi zdi, ne. Te karizme, ja. Ja, in pol kapljajo ven, ne, ti moji goreči grmi. Dej pa, če ostaneva še malo na zemlji v smislu časa, porabe časa, učiteljski poklic, že tako ali tako, ne, dobro, nekateri ga vzamejo, mečkem bolj z levo roko, pa so malo prej doma, ne, večina pa dela več kot 8 ur na dan, ne, od učitlov. Ti pa, ne vem, ali si toliko učinkovit, no, filmčke že zelo učinkovito montiraš, če si v eni uri pa pol bil fertik s 5-minutnim, ne, tako da mogoče si, kako uspeš, daj delaš po noč, ali... Pri šoli je tudi tako, ne, ko enkrat ene stvari narediš, jih vsem tudi imaš na zalogi, ne, to je tudi en velik plus, ne, ti olajša mogoče za naslednje leto ali kakorkol. Je pa treba kombinirati, ne, neke stvari naredim v šoli, nekaj naredim doma zvečera, ne. Je pa tudi res, da, kot sem že prej rekel, se zelo rad gibam, ne, imam rad šport in ta element je pri meni tudi precej poudarjen, precej kolesarjem v zadnjih letih, ker sem odkril, da je kolo en tak način gibanja, ki mi tudi zelo ustreza, tudi za moje hrbtenico, ne, na zadnje. In me zelo sprosti in mi daje tudi zdravstveno, psihično stabilnost, ne, pri soočanju s vsemi temi izzivi. Ker je res, v šoli imam skozi učence pred sabo okoli sebe, pol doma imam svoje 3 fante, stare od 6 do 12 let, ki so tudi zelo živahni, skozi se nekaj dogaja in skozi so odnosi. Tako da mi ta kratek odmik, ki si ga pogosto vzamem, ne, da se po domače razlaufam, ne, na kolesu ali pa na kakšnem sprehodu, mi veliko pomena, ne, in me tudi nekako pomirja. In pa potem tist globalni odmik, recimo, ko grem v tišino, ne. No, zdaj si na vprašanje velike porabe časa odgovoril s tem, da porabaš še več časa še za razlauface, ne? Ja, žena bi mogoče rekla, da včasih preveč, ne? Ampak tudi to je stvar, tudi to je čas, ki se obrestuje, ne? Se obrestuje in tudi tisto uro pa pol, ne? Ko na vsake toliko švignem na kolo, se obrestuje, no, se res obrestuje in si tudi potem drugi kolikrat čas... Kolikrat so prej za tišino rekla, ne? Ja, točno to, ne, se tudi drugi čas lažje organizira. In to je morda tudi ena moja življenjska izkušnja že od osnovne šole, se zelo dobro spomnim, kako sem ugotovil, jaz sem takrat hodil v glasbeno šolo, ne, sem se tudi dolgo z glasbo ukvarjal, intenzivno, in sem si zaradi glasbene šole, ker sem imel pač tolikrat inštrument, kitaro sem igral, pa teorijo, sem si potem čas bolje zorganiziral. In ker sem želel, kot vsak normalen fant, imeti tudi prosti čas, sem si še bolj organiziral. Tako da bistvo je v organizaciji časa. Ne? Ja. To je dejstvo. To je dejstvo. Kaj pa za prihodnost si omenjal neke projekte? Pravzaprav sem se lotil pisanja ene knjige. Ideja je tlela že vrsto let, vsebino sem malce spremenil, se bo v pravem času že znano. In marca sem imel eno tako obdobje, ko je šlo zelo v redu in sem recimo ene pol zadeve napisal. Vsaj do tiste mere, ki sem želel, potem se je pa nekako ustavilo. Po leti sem mislil, da bom več naredil, pa sem zelo mal. Ampak mislim, da bo zdaj le jeseni časno, da spet grem v ta ritem pisanja in da naredim tisto
kar imam v mislih, to recimo ena stvar, potem vedno kaj manjših projektov, seveda pišem tudi za... Na tej knjigi ne boš nič več povedal? Ne, ne bom. Nas zanima. Ne bo še skrivnost. Najprej želim... Je pa z področja zgodovine. Narediti, ja, z področja zgodovine. Ja, pa tudi v bistvu bo prvenstveno za mlade, pa morda ne samo za nje. Pa recimo pišem tudi različne stvari, ne, za družino, za božje okolje, sem tudi v uredniškem odboru že dolgo časa, tako da ne zmanjka mi teh idej. Pa še ena stvar je, no to pa lahko povem, v kratkem bom posnel eno zadevo in sicer svoj prvi rap, namreč to bo pa že 20 let od tega, ker je nastal moj rap, ki je zelo popularen med mojimi učenci. Odrepam ga v živo, posnel ga še nisem, čeprav se pripravljam že dolga, dolga leta. In letos so moji devetošolci, ki sem jih junija pospremil iz osnovno šole, tretja generacija, ker sem se poslal od njih, so mi dali eno izjemno darilo, boljšega ne bi mogli, in sicer 2 uri studijskega snemanja za moj rap. So rekli, evo, da boste lahko končen posnel vaš rap, in sem bil zelo ganjen in hvaležen, sem rekel, kako to, kdo je prišel na idejo in so rekli vsi, kdaj ste to ugotovili? In so rekli, od 6. razreda že. Torej so oni že od začetka imeli to idejo, aha, to mu bomo pa enkrat dali za darilo. Ne? Tako da, zdaj sem pa prišel v stik z mojimi bivšimi učenci, z 2 oziroma 3 sem se pogovarjal že nekaj časa, zdaj pa to dozoreli in podlaga je v bistvu zdaj narejena. Lih včer sem jo poslušal, tako da so dobri biti, zdaj moramo pa sam še malo zvadati, pol pa posnet res in to jesen pa moje, da bo tudi ta slavni rep. Ampak to ni ta slavni rep od zdravljice. Ne, to ni ta slavni rep od zdravljice. Ne. Pa tudi tisto besedini, 2 repa imam na YouTubu, to je tist prvi rep, ki je tudi ena velika ljubezen moja in to je rep o Jezusu. A jo? Ja, rep o Jezusu. Ki ga tudi veselo repam med svojimi učenci, ko govorimo o krščanstvu, ko je kakšna priložnost. Kdaj pa nastal? Nastal je pa v semenišču. Zdaj, kad te tok dobro poznava po fazah, ne? Ja, nastal tvoj je... Tvoj osebni časovni trak poznava, zato ga mora zdaj upestiti. Evo, nastal je v semenišču, ne? V ljubljanskem semenišču in sicer po enem pogovoru, torej takrat, ko sem bil bogoslovc, po enem pogovoru z mojim prijateljem, katerim se od malih nog poznava, to je rapper Joes, a ne? Uh-huh. Murat in Joes. Si bil na škofijski z njim, ne? Na škofijski so bila sošolca tudi, prav v istem razredu, pa še prej se prek Marinega dela so se poznala, že od malih nog, in se potem zadebatirala en večer o cerkvi, o Bogu in teh vprašanjih. Potem sem jaz prišel v kapelo, imeli smo večerno molitev, dubil sem na vdih in potem sem nekje od 10 zvečer do 2 zjutraj pisal ta rep in tako je nastal ta rep, ki sem ga potem začel repat, najprej seveda tako, da sem bral, ker je kar dolg, potem sem se s časoma, čez nekaj časa na pamet naučil in je kar hit, ja. Tako doživljam, da ti je oznanjevanje kar pomembna stvar, ne na silo, ne z ognjem in mečem, da imaš nekaj par teh for, kako se tega lotaš, očitno so vendarle res vse te tvoje identitete, politična, glasbena, učiteljska in bogoslovska, se združile v enega edinstvenega, športna, v enega edinstvenega Simona, ne? Kako doživljaš to oznanjevanje v javni osnovni šoli, oziroma kakšna je vloga enega tazga laika, učitelja, ne zameri faliranega bogoslovca, znotraj cerkve? Ja, jaz bi te vsekakor niti malo ne zamerim, ampak bi te popravil, ne, jaz sem izpolnjen bogoslovec, a ne, in sem tudi ponosen na to, da sem bil bogoslovec in to moji učenci vejo, a ne, to jaz povem, a ne, da sem tudi diplomiran teolog, da sem študiral v Rimu in od tega oni imajo tudi veliko koristi, a ne, ko razlagam seveda zgodovino, verstva, ko gremo na ekskurzije, vse povsod, a ne, oni lahko še več izvejo zanimivega, ker sem jaz to dal skos, a ne, to je ena zadeva. In to so jim zmeram žgečkljive stvari najbrž, ne? Ja, tudi, a ne, pa zanimive so jima, veš. Zanimive so jim, no, se so me presenetli, to lahko povem, zdaj v 6. razredu, 2. ali celo 1. šolska ura v 6. razredu, prvič sem jih videl, a ne, v razredu, te učence. Te, ki sem zdaj razrednik. Ja, ne, nisem, zdaj trenutno nisem razrednik, eno leto imam prosto vmes, vsaj eno, in je bilo vprašanje, en otrok mi je postavil vprašanje, 6. šolca, ne, 11 let, in je rekel, učitelj, dejte povedati, kaj je zdaj to?
A je res, da sta bila Adam pa Eva, tako ko se prvi ruk učimo? Ali je pa res to, kar se v šoli rečemo, da je človek iz opice nastal? A ne? Jo sem bil navdušen, ne? Očaran sem bil, fasciniran me je to vprašanje. Kot učitelj in teolog si lahko samo oblizneš prste na takim vprašanjem. Res, na nogah sem si obliznil prste, Matej, na nogah, od veselja. Skakal sem od navdušenja pred njimi, ne? Sem rekel, to pa... Kot kje ste se vi vzeli, otroc, koliko ste vi fajna, ne? Skratka, super, ne? Super izhodišče, ne? Za mnoge debate. Jaz bi tako rekel, ne? Jaz sem, kar sem. Že svi, kom že svi, smo imeli en spis v drugem letniku škofijske klasične gimnazije in tudi zdaj tako rečem, nočem se pretvarjati in delati. Jaz sem dejavan v župniji v Pohojem Gradcu, ne? Tam sem pri maši, tam sem tudi izredni delivec obhajila, tam sem imel tudi, zdaj trenutno je malo v mirovanju, moško skupino, ali sem pa mladostnikom o teologiji telesa govoril z ženo. Tak sem, ne, in oni to vejo. In se mi zdi prav, da se ne pretvarjamo. Ne. Sprejemamo se, različni smo. Ne, in tudi jaz kot tak, sem tak, tudi ko sem učitelj. Ne, kar seveda ne pomeni, da jaz zganjam nek porzelitizem ali pa, ne vem, novačima, ne, zdaj pa hodite v cerku ali ne vem kaj še vse. Ampak se zavedam dejstva, da so moji učenci v veliki meri tudi iz vernih družin, nekateri pa tudi ne, in želim spoštovati in sprejemati vse. A ne? Seveda oni vejo, kaj sem jaz in tudi me kdaj tako osebno kaj vprašajo, a ne? In tudi rečem osebno, seveda sem kristjan in zaradi tega tako in tako razmišljam, ali pa krščanstvo tako uči, ampak seveda drugi pa drugače razmišljajo, učijo in je to tudi eno veliko bogatstvo kultur, ki jih imamo v Sloveniji in na svetu. A ne? In je prav, da smo ponosni na svojo identiteto, slovensko istovetnost ali pa krščansko tudi, ampak da tudi sprejemamo različnost, a ne? In ta različnost nas bogati, a ne? In sem prepričan, da je tudi Jezusovo glavno sporočilo, a ne? Ki je po moje srčika krščanstva to, da smo ustvarjeni po Božji podobi in da nas je ustvaril različne in da je to stvar, ki nas vsakega po svoji poti pripelje do njega. Do Boga oziroma do tega duhovnega, ki je temelj vsakega človeka. Ne? In smo duhovna bitja, hočeš, nočeš. Ne? Blizu nam je vprašanje smisla življenja, blizu nam je vprašanje lepote, ne glede na to, kako razmišljamo o veri oziroma kako se izrekamo v smislu konfesionalnosti in religioznosti. Ko doživljaš svet, te je težko dati v te dva okvirčka klerik ali pa laik, ne? Ker včasih se v cerkvi, saj jaz tako doživljam, da se veliko preveč razmišlja o teh dveh okvirčkih, ne? Ali si blizu oltarja kot duhovnik, morda redovnica, redovnik, ne? Ali si pa pač laik, ne? Tukaj so pa neke druge, si ključar, si v pevskem zboru, si skautski voditelj, si oratorijski animator, ne? Ampak mene pa vedno fascinirate tisti gostje, ki izumite, dejansko izumite neko novo edinstveno pot, biti laik, ne? In hvala ti, da si edinstveni laik. Hvala, Matej, za to povabilo, da si me povabil, da se lahko takole poklepetala in se odprla tudi svetemu duhu in voščam res vsem, da bi ostali odprti temu duhu, ki veje, kjer hoče in ki je predvsem zelo, zelo ustvarjalen, ravno v tem zavedanju, da smo vsi v najboljših rokah, to je v Božjih rokah. In verjamem tudi, da za vsakogar je ta edinstvena pot pripravljena. Ker konc koncev, če pomisliva, kaj pa si ti novega povedal s temi vlogi? Ja. Sej si sam učno snov ponovil, točno to. Pa se je iz tega zgodila neka edinstvena pot. Točno ne? To. In mnogi imajo ta izgovor v narekovaju, sej jaz pa nisem nič posebenega. Ne? Sej tvoja vsebina na videih na začetku tudi ni bila nič posebenega. Ne? Ampak jo Bog pol uporabi. Ne? Točno to. In mogoče, ne še za zaključek povem, recimo dva od svojih velikih vzornikov, ne, ki sta zelo vplivala na moje življenje, to sta seveda mama in oče tudi, ampak tudi Nona in Nono, a ne, iz Kort nad Izolo, s katerima sem bil dolga leta zelo povezan, pri katerih smo tudi dolgo časa bili kot otroci, vse počitnice in praznike in tako naprej. In sta bila čist navadna človeka. Ne? Moja Nona ni imela dokončane osnovne šole. Ne? Nono je šele kasneje dokončala osnovno šolo pa naredil eno srednjo. Ampak sta bila izjemna človeka, ki sta zelo srčno živela,
poklicanost biti, ne vem, nono in nona tam, oče in mama, in sta bila tudi aktivna zelo v župniji in sta preko svojih talentov, ki sta jih imela kar nekaj, bila zelo ustvarjalna in sta tudi nas, recimo mene in moje brate in sestre, zelo navdihala in nas še vedno navdihujeta. Nič posebenega pa pustila tako močno sled, ne? Ja, točno to. Hvala lepa, pa pejte na razgledam.si/track. Jo.